Lepo pozdravljeni. Že dolgo ni kakšen ukrep tako združil slovenskega gospodarstva, kot ga je napoved Ministrstva za finance in predlog, ki so ga pripravili v zvezi z davki. Prejšnji teden smo med sabo tudi ne povsem koordinirano iz vseh sredin sporočili, da je zakon nesprejemljiv. Podpisniki socialnega sporazuma smo pa celo zagrozili vladi, da bomo z protesti, predvsem avtoprevozniki in gradbena mehanizacija, so bili pripravljeni to tudi z svojimi temi materialnimi sredstvi podpreti, dosegli, da se zakonodaja ne bo sprejela tako, kot je bila pripravljena. In ravno kar prihajam iz kongresa Združenja delodajalcev v Ljubljani, v Monsu, kjer se je za kratek čas oglasil tudi minister Mramor in eksplicitno povedal, da drugačnega obdavčenja kapitalskih dobičkov ne bodo predlagali in da celoten paket ostalih sprememb predstavljajo vsaj za eno leto. Napoved je bila javna, ampak mi seveda bomo spremljali, da bo postala tudi meso in vkolikor ne bo, bomo seveda na vse načine branili, da bo Slovenija ostala konkurenčna. Naj povem, da so iz številnih panočnih zbornic, regionalnih zbornic, delodajalskih organizacij, podjetniških klubov in organizacij v prejšnjem tednu ostro nasprotovali kakršnimkoli spremembam in naš poziv, da skupaj nastopimo proti tej reformi, podprli. Jaz ne bi vseh teh organizacij našteval, ampak kot rečeno, mislim, da smo s skupnim nastopom dokazali, da enako razumemo razmere in da predvsem vemo in se zavedamo, kakšne bi bile posledice. Kakšne bi bile posledice za konkretna podjetja, pa mislim, da boste danes slišali iz prve roke zelo uglednih in uspešnih slovenskih gospodarstvenikov in podjetnikov. Hvala lepa. V Združenju Manager se izjemno prizadevamo za to, da bi slovenska podjetja rasla. Za nas je glavna smer rast podjetij in eno od gesel, ki smo si jih zadali, odnosno eno vodilnih gesel, ki jih imamo sedaj, je, da dobiček predstavlja gorivo za rast podjetij. In zdaj, če pogledamo, na kakšen način lahko podjetja rastajo, lahko rastajo v principu samo na dva načina. Tako da v njih vlagamo. Vlagamo seveda lahko samo iz denarja, ki smo ga zaslužili, to je iz dobička. In pa seveda rastemo lahko, če se potrošnja, in pri tem predvsem mislim domača, potrošnja krepi. Če želimo čim več denarja vlagati v razvoj podjetij, to pomeni, da mora gospodarstvenikom ostati čim več in zato mora biti dobiček čim nižje obdavčen, dokler časa ga gospodarstveniki vlagamo v razvoj podjetij. Takrat, ko ga izplačamo, je seveda lahko drugačna zgodba. Kar se pa tiče plač in dohodninske zakonodaje, tukaj pa smo striktnega mnenja, da je obdavčitev previsoka. Prizadevamo si za višje neto plače, ker višje neto plače bi prinesle tudi seveda več optimizma, več potrošnje, ki bi seveda pomagala pri rasti slovenskih podjetij. Zato mislimo, da davčna zakonodaja, kot je bila zamišljena zdaj, je seveda izrazito nerazvojna, je natančno proti temu, kar se gospodarstveniki prizadevamo. In zdaj, če bo ta zakonodaja prestavljena, odnosno, če bo priprava zakonodaje prestavljena za eno leto, si seveda zelo želimo, da bi kot gospodarstveniki bili aktivni partner pri pripravi nove zakonodaje in da bi v prihodnem obdobju imeli zakonodajo, ki bo končno enkrat razvojno naravnana. AMR družinsko podjetje, bom rekel, en od vzorcev družinskega podjetništva, ki so nastali pred 25 leti. In
je nekako pred dvema letoma prišlo v drugo generacijo. Bom rekel, predvsem obdavčitve kapitalskih dobičkov, ki so bile napovedane, na nek način zadevajo veliko tudi družinskih podjetij, pa mogoče niti na to nismo pomislili, kajti po nekje po 25 letih ali pa dobrih 20 letih razvoja družinskih podjetij so se nekatera družinska podjetja razvila in prehaja v drugo generacijo in bom rekel, to obdavčevanje predvsem v smislu obdavčitve kapitalskih dobičkov bi prinesla tudi, bom rekel, eno klocno oziroma zavoro pri teh prehodih družinskih podjetij. Tako da mislim, da je sicer zdaj to umaknjeno, ampak bi bilo zelo trezno potrebno premisliti, kako ta podjetja, bom rekel, spodbujati to, da pride v drugo generacijo, kajti večina teh podjetij je rasla z, bom rekel, iz majhnih delavnic v večja podjetja, predvsem z, bom rekel, vlaganjem dobička, ki so ga ta podjetja ustvarjala v razvoj, v nova delovna mesta in konkretno za našo podjetje lahko povem, da je pred 25 leti nekako začelo z 8 zaposlenimi, danes zaposluje 200 ljudi in skozi teh 25 let nekako se je ta razvoj dogajal predvsem seveda tudi s pomočjo bank, ampak predvsem z vlaganjem, bom rekel, ustvarjenega dobička in pa tudi zaposlenih v ta razvoj podjetja. Sam iz podjetja Rotrič Miroslovje, ki v 7 podjetjih deluje v 5 državah na področju Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Srbije in Makedonije. Trenutno pa močno razvijamo trge adi držav Nemčije, Avstrije, Italije. Poglejte, vsaka investicija zahteva določeno seveda znanje in pa denar za to, da se lahko širi svojo dejavnost. Širitev dejavnosti pomeni pač vlaganje in ko naprej razmišljam okinitev določenih olajšav v razvoj in raziskave, mi v luči prihajajoče pametne specializacije, ki podpira razvoj in raziskave, ki podpira povezovanje med gospodarstvom in znanostjo, ki podpira mreženje znotraj podjetij, na neki točki potem začne predlagan predlog, ki je bil predlagan predlog, zavirati pravzaprav ukrepe, ki jih je država sama hoče spodbujati skozi način pametne specializacije. Na drugi strani pa razvoj pomeni krepitev vseh deležnikov, ki sem jih že povedal, države in pa družbe kot celote. Tako da predlagana olajšava, ukinitev olajšave na 50% za razvoj in raziskave seveda ne gre v prid krepitve gospodarstva in pa se pravi rasti, ki smo jo ali pa ki si približujemo v Sloveniji 3%. Jaz bi se navezal na besede predhodnika, ki je govoril o predlagani, pa sedaj, kot vidimo, vse začasno ukinjeni predlogu za zniženje olajšave za raziskave in razvoj. Jaz bi se pa dotaknil tukaj tudi predlogu za zmanjšanje olajšave za naložbe, za investicije. Poglejte, zelo enostavno. Skupina SI slovenske industrije jekla v Sloveniji zaposluje več kot 3000 ljudi. Gre za panogo, jeklarsko panogo, ki je kapitalsko izjemno intenzivna. Kaj to pomeni po domače? Če ne investiraš dovolj, te najbrž v 5 ali pa 10 letih potem ni. Še posebej to velja za evropski trg, kajti vsako leto iz meseca v mesec poslušamo vedno bolj, kako kitajski proizvajalci ali pa kakšni drugi indijski prihajajo na trg s poceni materiali. Zdaj, na nas recimo to v letošnjem letu nima praktično nobenega vpliva, zakaj? Zaradi tega, ker ne proizvajamo tistega, kar proizvajajo Kitajci. Dejansko izvažamo nazaj. Pa ker to ni zdaj tiskovna konferenca o izvozu, da boste razumeli, zakaj to govorim. Govorim zato, ker mi smo danes zmožni delati ta produkt, ki ga te materiale, ki jih 7 ali pa 10 let nazaj nismo zmogli delati, ali pa smo jih delali v izjemno majhnih obsegih. Danes pa
te proizvode predstavljajo recimo pretežni del proizvodnje skupine SI in smo z njimi globalno konkurenčni. Ampak to je posledica seveda tudi tradicije ljudi, znanja, ampak tudi več kot 400 milijonskega investicijskega cikla, ki je bil izveden od leta 2007, ko je strateški lastnik prišel v Slovenijo. To je v povprečju več kot 50 milijonov evrov na leto za naložbe, torej tako imenovane za CAPEX. Sedaj, že s samim predlogom znižanja olajšave za investicije, je signal kakšen. To, kar ste počeli, najbrž ni imelo bodi si nobenega učinka, ali pa ni prav, zdaj po naši oceni, vsekakor bi mogli delovati v obratni smeri, torej celotni paket, ki pomeni konkurenčnost okolja, izboljševati, ne pa s tovrstnimi ukrepi dajati signale že, da tovrstno naložbena aktivnost in preko nje tudi z olajšavami zniževanja določenih bremen ni pravilno. Tako da vsekakor pričakujemo ukrepe v obratno smer in ne takšne, kot so bile napovedane. Ne glede na to, da bo reforma, kot slišimo, zdaj umaknjena, smo, vsaj kar se tiče obdavčitve kapitalskih dobičkov, že povzročili škodo. Kakšen signal smo sporočili vsem in slovenskim podjetnikom in tujim, da se lahko nekaj, kar smo gradili, ne vem, 15-20 let in računali, da bo naša obdavčitev po tem času nič procentna, se lahko čez noč spremeni in postane 25%. Pustimo zdaj to, da je sam predlog retroaktiven in kot tak tudi verjam, da na ustavnem sodišču niti ne bi zdržil presoje. Tisto, kar je bolj pomembno, se mi zdi ta informacija, ki jo dajemo. Torej, vedno poskušamo nekako kaznovati uspešne, dobre podjetnike, tisti, ki so si zgradili nek kapital in na vsak način, če gledamo samo obdavčitev preko let, se pravi od leta 2006, ko se je sprejela cedularna obdavčitev in počasno nižanje, se pravi, prej smo imeli po 3 letih nič procentno stopno, potem od leta 2006 po 20 letih, potem v letu 2013 smo dvignili kapitalsko, se pravi 20 na 25, in v 2016 zdaj predlog vse na 25. Kakšen signal dajemo kapitalu? Jaz samo enega razberam. Pojdite ven. Tukaj je kapital preveč obdavčen. In zelo se bojim, da bo na bodočih lestvicah 100 najbogatejših Slovencev vedno več ljudi, ki ne bojo več rezidenti Slovenije, ampak kakšne druge države. Osebno pozdravljam napovedan umik mini davčne reforme. To v danih rokohitrskih daj-dam razmerah je bila edina pametna in logična poteza. Po izjavi ministra je na osnovi makrometričnih kazalcev nekaj, bi rekel, ocen bilo izdanih, predvsem tistih, ki so vezani na 40-odstotno olajšavo pri investicijah v opremo, da to ne da nikakršnih rezultatov. No, jaz bi zadevo demantiral na našem konkretnem primeru. Količevo karton je v opremo, to je v investicije, ki dejansko podležejo 40-odstotni davčni olajšavi, v 4 letih investiral 37 milijonov evrov in seveda po 40-odstotni davčni olajšavi to predstavlja osnovo za olajšavo 14,8 milijonov in po efektivni davčni stopni, ki smo jo v teh letih plačevali, je bil neposredni prihranek 2,65 milijona evrov. Seveda, če bi bila ta davčna olajšava 20-odstotna, kolikor je bila z mini davčno reformo napovedana, bi bil prihranek zgolj polovico, neposredno neto učinek je 1,2 milijona evrov. Kar pravzaprav ni neka gromozanska številka, ni pa zanemrljiva številka. Dejstvo je, da je ta denar v takšni vrednosti ostal podjetju za reinvestiranje. In to predstavlja dodatno gibalo, dodatni motiv za lastnike, da v bistvu puščajo denar v podjetju, da se podjetje razvija in seveda preko tega zopet pozitivno vpliva tako na zaposlene kot okolje, kot tudi na državo, ne nazadnje,
smo v lanskem letu in letos plačali davka od dobička za 3,3 milijona evrov. In ta skrok je potem na ta način pozitivno sklenjen v dobrobit vseh deležnikov. Bi pa pri tem, ko sem že pred besedo omenil še to, da je v okviru te davčne reforme ali pa obrob bilo govora tudi in pa adresirano tudi, predvsem so bila podjetja papirne dejavnosti, papirne branže, kar zadeva CO2 takse in pa trošarine na porabo zemeljskega plina. Če bi trošarine bile tako uveljavljene, kot so bile predlagane, potem bi to bila dodatna obdavčitev za papirno industrijo v višini 1,9 milijona letno, za nas Količev karton konkretno 660 tisoč evrov. Tako da to so pomembni nosilci dodatnih stroškov, dodatnega poslabšanja konkurenčnosti, pomembnih gospodarskih činiteljev v slovenskem prostoru. Naša firma je prevozniška firma, delujemo že 42 let. Vsa dobiček v vseh 42 letih vlagamo v posodobitev in razširitev dejavnosti. Na splošno panoga transporta je skoraj 80% izvoznik, ker vsa dohodek praktično ustvarjamo v tujini. Imamo pa, da smo sploh konkurenčni, moramo in doma v firmi in drugje gledati na stroške. Naši stroški so največji pa delovna sila in pa nabava in vzdrževanje osnovnih sredstev. Olajšave, ki so bile predvidene za umik, nam bi pomenile to, da bi mi manj lahko reinvestirali denarja v sodobne prevozna sredstva in pa tudi ostanek dohodka bi bil manjši. Zato mi predlagamo, da država omogoči firmam, da več delajo, s tem bo dobila država tudi več denarja. Tako da smisel bi bil, da bi država pomagala, mi ne rabimo nobene pomoči, mi rabimo samo pogoje, da bi več lahko delali.